5, 6, 7, 8. Opa! Mažoreta so plesna dejavnost, pri kateri uporabljamo palico ali cofe. Nastopamo v svojem mestu na prireditvah, potem na tekmovanjih na državnem, evropskem oziroma mednarodnem. Ko se približuje tekmovanje, imamo skoraj vsak dan treninge. Na tekmovanjih se štejejo palice. Več palic, kot ti pade, več točk izgubiš. Drža, lepo dvignjene noge in lepo stegnjene roke, nasmeh in volja do vaje. Mažolete predstavljajo neko elegantno dejavnost, eleganco in enotnost v formaciji. Za naš klub je značilno, da smo rdeče in bele barve. Palica mora biti približno toliko dolga kot tvoja roka, takole, da ti gre roka nekje do konca palice, da lahko potem mečeš in da se ti ne zabija v telo. K mažoretom v bistvu sodi katerakoli vrsta glasbe, plešemo tako na godbo kot na te nove pesmi. Predvodnica je načeloma punca, ki izstopa iz skupine, pri paradi jih vodi naprej, daje znake za pozdrave. Mora biti samozavestna, mora se znati smejati, predvsem mora znati nastopati. To je zelo pomembno, da privabi oči sodnikov in gledalcev in pa je to en velik plus tudi za celo skupino.